ko se bo Primož nekega dne odločil imeti otroke in bo za svojo ženo kupil nov avto. Jaz grem stavit, da je to to. Nova Seat Arona, ki se nam je dal pri avtocentru, je rep. Predstavljajte si novo Ibico, ki obuje ene gojzarje, da gre malo v hribe. Točen to so naredili z novo Arono. Se veste, takrat mora biti gojzarji udobni, je tudi nova Seat Arona. Pa še 19 cm odvitne na otal. Ampak roko na srce, noben je ne bo lih vozil po brez potih, zato jo bomo tudi mi sprobali po normalni cesti. V zadnjem času smo testirali kar nekaj različnih malih križancev in tale sigurno tako izstopa pri udobju med vožno. Pa upava si trditi, da je tole najboljšo opremljena Arona s paketom Excellence, pa tale barna kombinacija je res fantastična. Če sem bil pri Ribic malo skeptičen glede zadnjega dela, tle tega ni več, enostavno neverjetno. Tale linija je čudovita, kar se pozna, da ima malo večji luči kot Ibica. Seat je bil predvsej cajta brez kišnega terenca. Zdaj pa so v kratkem času predstavili Ateco in zdaj še Arono. Zgleda, da se pišejo boljši časi tudi za Seat. Tako kot vse ostale Seate, tudi Arono najlažje spoznate po prednjih LED lučeh. Tale pa je celo opremljena s polnimi LED lučmi, ki nudijo tudi odlično izkušnjo v nočni vožnji. Med drugim so pri teh križancih opazila tudi en poseben trend in sicer, da večina avtomobilov prihaja tudi opcijsko pobarvana v dveh tonih. Zdaj ta naša Arona je v bistvu taka lepa čustveno rdeča barva pa grafitno siva, popolno. Najbrž ste že siti, ko nam kakšen reče, ta ima vse, kar imajo veliki, sem pač, to je res, ima greti sedežu, parkirne senzore, parkirno kamero, povezljivo s pametnimi telefoni, pa še Beats Audio. Že takoj ob vstopu v avto je mene najbolj presenetil dizajn armaturne plošče in pa pozornost do detajlov. Jaz sem bil presenečen predvsem nad velikostjo multimedijskega zaslona, ki ima v bistvu 8 palčno, kar nima velik avto, no vsaj take velikosti, ne. In redkost je tudi to, da tebe to navduš. Ja, tudi. Še eno presenečenje pa je prostornost v potniški kabini. Ponovat smo vajeni, da so tele mali križanci noter precej utesnjeni. Ta, moramo pa reči, da je kar prostorno. Zelo prostorna. Se pa vidi zadnji linija, v bistvu vratka, ne gre dol, ampak gre normalno gor in tudi za višje. Tukaj naredi razliko. Tako. Motorna paleta pri novi Aroni ni prav nobeno presenečenje, saj vsi izhajajo iz Volkswagenovega koncerna. Tale naš pa je opremljen z literskim trivalnikom s 115 konji, pa šestimi prestavami in je prav lušten. Poleg vseh dodatkov ima pa tale Arona tudi samodejno bočno parkiranje. In zdaj bomo mi to sprobali. Evo, brez rok. Evo, in tako parkiramo novo Arono. Priznava, da so oba kar precej pričakovala od tega avta, ampak zdaj na koncu testa lahko rečeva, da naj oba še dodatno presenetu. Vrhu narit, dobesedno. Vsake tok cajta pa bi se mi dva zaželela štirikolesni pogon. Sem,
tleha pač ne bo. Ja, prav bi prišel za kakšne snežne norčije. Ampak večina kupcev bo ta avto uporabljala mogoče za pot v trgovino ali pa čist bolj preproste naloge. V bistvu bolj za drugi avto, a ne? Tako. Midva se malo na obal zmeri fajn, ne glede na vreme. Ja, in tudi to Arono bova kar precej pogrešala. Če ne prej, kaj bo Primož šel naročiti za svojo bodočo ženo. Mi pa se vidimo v naslednjem vlogu.